Pozdravljeni, prijatelji. Če ste iz nekega razloga ful v teh političnih dogajanjih, recimo ker vas te stvari ful zanimajo in ali ker nimate lajfa, ste mogoče opazili, da sem se ta teden pojavil v ekipi Nacionalne tiskovne agencije. Na kratko povedano je to novinarska stran, ki hoče konkurirati z STA. In kako jaz pašem v to zadevo? Pravzaprav niti ne, ampak gremo kar po vrsti. Vse se je zame začelo, ko me je klical Aleš Ernecel, ki je glavni urednik NTA, in me vprašal, če bi kaj pisal ali pa snemal z eno novo stran, ki jo postavlja, in moj odgovor je bil... ne. Preden mi je sploh razložil, zakaj se gre, sem že vedel, da nočem biti zdraven, ker imam že tako dovolj dela v lajfu in res ne rabim novega. Tako da sem ga kar direkt zavrnil, sem pa mu potem rekel, da lahko kdaj pridem na kakšen njegov stream kaj komentirati, kot sem to že delal v preteklosti na njegovem YouTube kanalu. Pol na koncu me je vprašal, če me lahko na stran napiše kot sodelavca, in čeprav nisem imel neke ful velike želje do tega, mi je bilo vseeno malo nesramno zavrnil vse, kar mi ponudi in sem rekel, okej, ajde, lahko za zunanjega, čeprav nisem sploh za kakšno stran gre. In tako sem dobil svoje mesto v tej novi nacionalni tiskovni agenciji. Marko Žerjal, po mnenju mnogih naš najboljši stand-up komik, viralni youtuber, lucidni politični satirik, tega nisem pisal jaz drugače in zakaj je pri satirik ik v oklepaju, kao malo spominjen na satira, ali kaj? Če kdo ne ve, satiri so grška mitološka bitja, oziroma kot piše za njih v Wikipediji, ves čas so se premikali po deželi v želji potešiti svojo pohoto. Smrtniki so se jih bali zaradi njihove neobvladljive in razbrzdane narave. Ajde, okej, sej ni spet tako daleč. V glavnem opis se konča, odslej naš zunanji sodelavec in občasni komentator. Tako da Aleš v resnici ni napisal nič, na kar jaz ne bi pristal, ampak po drugi strani, po prvici povedano, nisem imel ful neke želje niti biti le notri omenjen. Ker ne mislim res neki delati za to stran in tudi ne čutim potrebe po povezovanju s folkom brez nekega konkretnega cilja. Pa tudi malo mi je bilo čudno biti naštet v isti ekipi kot Bernard Brščič, ki je mož od Norme Brščič, o kateri sem pred kratkim naredil cel video. V glavnem nisem bil navdušen na tem, ampak sem že rekel, da lahko, tako da sem si nekako mislil, okej, pa naj bo. Sej itak je to neka majhna stran, ki ne bo nikoli noben opazil, ne? No, izkaže se, da je pred leti gospod Ernecel bil član SDS in mediji so zaradi tega pograbili to novo nastalo stran in jo razpihnili v totalno senzacionalno novico. Kar je pol pomenilo, da je ful folka šlo pogledat to NTA in na svoje presenečenje tam našlo mojo sliko. Tako da na tej točki sem začel razmišljati, da bi najrajši pisal uredniku, če me lahko odstrani dol iz tega seznama. Ampak pol se je zgodilo pa to, da mi je folk zaradi te strani začel na polno morit. Ljudje so mi pisali, da če mi ni sram, da koliko me plačajo, da sem zraven in da bi moral zahteva, da me odstranijo. Moral. Ko da sem jim dolžen ugoditi, ko se spomnijo, da bi kaj radi imeli od mene. Dobil sem tudi ta čudovit esej od enega znanca. Nisko si padel, prijatelj, postal slovenski Domagoj. To je mišljeno Domagoj Pintarič, če kdo ne pozna. En hrvaški komik, ki je bil res ful smešen, ampak potem mu je šlo baje malo na čudno. Od komika do odslužene Janševe prostitutke. Eno je zajebancija in kritika, drugo držati štanko Normu Janezu in njegovi fuknjeni ekipi. No, zdaj si del te elitice. To ni več politično, niti ideološko vprašanje. To je vprašanje gole etike. Janša bo čez eno leto v opoziciji, ti pa boš vedno imel kos dreka na imenu. In kot pravim, od znanca. Človeka, ki smo se videli parkrat v lajfu in nismo zares čutili potrebe, da bi se še kdaj. Ko me je punca pustila po več kot 10 letih, ga ni toliko galno, da bi me kontaktiral. Ampak ko je videl, da sem naštet na eni strani, takrat pa ga je toliko zaskrbelo za mojo prihodnost, da mi je mogel takoj pisati. Kaj ni lepo videti, ko nekdo ne samo serije po drugih, ampak ga tudi res skrbi za njihovo dobrobit. Kakšna dobričina. Celo Reddit Slovenija se je odzval na ta škandal. Me zanima, kaj si Žerjalovi kolegi komedijanti mislijo o tem. Ali je to nek mega prank v stilu infiltracije? Že prej ga nisem neki spremljal, zdaj ko ga pa vidim v krogu z Ernecljem in Vodebom, pa vem, da ga sploh več ne bom. O ne, nekdo, ki me ni gledal, me zdaj ne bo gledal. Mislim, da lahko na tej točki samo še zaprem kanal. Ostali komiki pa so to zadevo opazili in me čisto predvidljivo začeli zezati. Čestitke našemu adminu ob novem imenovanju. Samo da veste, kdo je najboljši stand-up komik. Ključnik NTA. Pa se mi zdel, da je bila anketa za najboljšega stand-up komika v deželi malo pristranska. Odgovori z da ali ne.
ali ti je všeč stand-up komedija in a ti je Marko Žerjal najboljši komik na svetu. Zgleda so kopirali vpis iz njegovega Tindera. Vidite, zaradi takih trenutkov obožujem svoj poklic. V glavnem, potem sem bil malo v precepu, kaj narediti glede nastale situacije. Po eni strani nimam neke želje biti tukaj naveden kot del ekipe od te strani, ker z njo nimam lih neke veze. Ampak po drugi strani pa tudi res nočem ugoditi tem ljudem, ki me gnjavijo zato, ker sem gor. Ker če mi gre kaj na jetra, je pa to folk, ki mi govori, kaj bi po njihovo mogel početi. In po krajšem premisleku, kaj narediti, sem se odločil za nekakšen kompromis, ki mislim, da bo še najboljše rešil to mojo zagato. Kot prvo sem pisal Ernestu, da me prosim odstrani iz seznama ekipe. Tako da Aleš, če še nisi, me dej prosim briši dol, hvala. In kot drugo pa... Živijo gledalec ali gledalka! Si želiš objektivnih in nepristranskih novic, ki jih pišejo večinoma simpatizerji SDS-a? Potem si pa le oglej njihovo novo spletno stran, Nacionalna tiskovna agencija, na nacionalna.ta.com. Hej, mogoče pa tam izveste kaj, kar nam ostali mediji zamolčijo? Kar poglejte si jo zdaj takoj, da se prepričate na lastne oči. Za ta oglas pa se iz NTA ne rabite zahvaliti meni, ampak folku, ki me je moril po zasebnih sporočilih, kot recimo Marko Kumer Murč in Matevž Jerman. Brez njih tega oglasa nikoli ne bi bilo. In to je to za ta video. Če vam je bil všeč, ga lajkajte in se naročite na moj kanal, in če vam pa karkoli ni prav, mi pa pušte fucking kur.